Lepo pozdravljeni, dobrodošli na literarnem večeru še v imenu založbe Beletrina. Pri Beletrini smo izdali zelo posebno knjigo. Izdali smo autobiografijo pesnika, pisatelja, urednika in še mnogo, mnogo drugih stvari Slavka Pregla. Rada bi še se zahvalila Trubarjevi hiši literature za gostoljubje in pa seveda gospe Agati Tomažič, ki je privolila in da smo na mestu, tako da bom kar predala besedo, pa lep večer še naprej. Večer. Hvala. Hvala sem, da ste se odzvali na povabilo in prišli na ta pogovor z zelo zanimivim avtorjem, za katerega me seveda ni bilo treba prav dolg časa pregovarjati. Že ko sem slišala ime, sem vedela, da bo to izvrstna knjiga in resnično me ni razočaralo. Moram priznati, da ko sem brala, je bila že po par stranih ena izmed mojih asociacij, pa upam, da boste zdaj tudi tokrat dojeli to mojo cinično ost. Pravzaprav me je spomnila ta autobiografija nekoliko na knjigo o Miloša Kovačiča Trgovec življenja. Področji so sicer čist različni, eno je založništvo in literatura, pač pri gospodu Preglju, pri gospodu Kovačiču je farmacija, ampak gre pa za neke take zgodbe iz pretekle zgodovine, neke take za nas, pripadnike naše generacije, na pol bojeslovne pripovedi o nekih nevoščenih, o nekih kakšnih poslih, ki so se takrat sklepali, o potovanjih in skratka nek drug svet. In to v bistvu se mi zdi, da je bila neka največji mit te knjige, vsaj zame, ki sem jo brala. Poleg tega, da to ni klasična autobiografija, ki bi avtor zapadil v hvalisanje, bog ne da je v obrekovanje ali obračunavanje s kakšnimi vstopajočimi. Gre za eno tako zelo, seveda, obilo humorja, kot ponavadi, kot smo od tega pisatelja vajeni, spisano delo. Ker je pa tudi, kar pa še posebej neko tako toplo človeško noto se mi zazdi, doda obilico neke prostodušnosti, kjer opisujete v enem poglavju največje dosežke, nagrade, ki ste jih dobili, potem pa tudi čisto take osebne poraze, v bistvu bi rekla, in grenkobe od tega, da ste ostali brez službe, družine in tako naprej, staršev in take stvari. Pravzaprav mislim, da ni to samo nek slovenski založniški in pisateljski kdo je kdo, ampak bi bilo to zanimiva knjiga, ne le za tiste, ki deluje v založništvu, ampak za marsikoga drugega. Tako da zdaj vam pa končno predam besedo. In sicer s prvim vprašanjem, ki je tudi malo osebno motivirano. Zanima me, glede na to, da debelina te knjige govori samo po sebi, zgodbe, ki so v njej tudi, kako ste v bistvu vsem tem času ob karieri, bom rekla, v založništvu, sploh našel čas za pisanje in pisateljevanje? Kakšen je to postopek? Razmišljate o tem, kako hodite okoli, se zapisujete na nočno marico? Povejte, prosim, to skrivnost. Lepo pozdravljeni vsi. Hvala lepa, da ste prišli. En od znancov, ki je gledal to knjigo, je rekel, jo je kako debela knjiga, ampak potem sem v sreči pogledal in sem videl, da je tretjina fotografij. To ga je potem navdahnilo, da se je lahko lotil. Moj pisateljski postopek ni to, da bi si pisal na listke, da bi kakorkoli pisal odlomke. Jaz si pač, ko začne premišljavati o stvari, premišljujem in na šolah, ko me dosti krat vprašajo, kako dolgo časa, pišem kakšno knjigo, rečem, da ko premišljujem in ko je moja glava znotraj vsa popisana, sedem računalniku in to relativno hitro napišem. In za razliko od pisateljev, ki pravijo, da ko se lotijo pisanja in ko njegovi junaki začnejo živeti svoje življenje in se malo se ga zgodi drugače, kot so si predstavljali, pri meni seveda ni tako.
moji junaki me morajo obogati od začetka do konca in ne dam nobene svobode. In je to en določen užitek, da te saj bom mogel živeti. Na to je šel en od razodeti te knjige, vse zame, ki pripadam tej generaciji, pa se v bistvu, mislim, da vse generacije, zdaj smo brali Odpravo zelenega zmaja, Genije, Sredožina, Hlač in tako naprej, vsa ta antologijska dela mladinske književnosti. Tukaj v bistvu ugotovi bralec, ki je vam navdih za te like, ki so nastopali oziroma nastopajo v vaših knjigah, kde so nekateri tudi sumljivo podobni vam samim. To se mi zdi še ena taka lušna stvar. Kaj sumijo temelje? Si mislim. Ampak kaj pa, ko ste se, tukaj tudi pišete, potem na koncu, da v bistvu vas je Mitja Čander vas je nagovarjal, očitno tudi uspešno nagovoril, kot njemu to uspeva, da bi se lotil pisanja te autobiografije. Zanima me, pravzaprav, a ste že, kako je to potekalo, da ste vse svoje knjige, ki jih tudi navajate tukaj, zložili na mizo, tam črpali, predvsem pa, zanima, kako je z vodniki soomenjanja, ste jih potem kaj obvestili, nekateri so tudi samo z začetnicami prijemka, kaj je to menja? No, Mitja mi je večkrat omenil, da bi bilo dobro, da napišem to knjigo in mene je mikala predvsem zaradi tega, ker v knjigi so nekako tri linije, ena je nekoliko krajša, ne ta osebna linija, ena linija je linija mladinskega pisatelja in ena je linija založništva. In mene je seveda zelo mikalo napraviti primerjavo med založništvom danes in založništvom nekdaj. Nekdaj je bila Slovenija ali pa mladinska knjiga, če hočete, evropsko središče, tako tiskarstva kot založništva. In mi smo se počutili popolnoma enakovredni vsem po svetu. Nam se ni bilo problem pogovarjati z direktori največjih založniških hiš na svetu. Danes je situacija precej uborna. In seveda meni je lažje govoriti neko to kritiko na ta način, da govorim o tem, kako je bilo včasih drugače, kako je bilo včasih bolje, kot je danes. Dele se spomnil, ko sem dobil Šventerjevo nagrado za življenjsko delo za založništvo, sem v kratki zahvali rekel, da sem hvaležen vsem svojim učiteljem, da pa ne bom tistim, ki prihajajo za mano, delil nobenih na svetu. In predsednik Tirk je bil takrat, mi je čestitev za ta kratek nagovor in v bistvu je to srž tega, kar jaz tu pišem. Se pravi, jaz govorim o založništvu, kot je bilo nekdaj in kdor je dovolj bistr vidi, kaj založništvo danes ni. Tudi to je mene zelo pretreslo, namreč povsem nedomljivo se mi je zdelo, da ste bili pravzaprav koliko časa, 10-20 let, vodja, da je v bistvu bil v to zdolko mladinske knjige, bil en del, sam produkcija, ki se je ukvarjal, kolikor sem jaz to razbrala, z objavljanjem umetnosti pornografij. In da je mladinska knjiga imela v lasti galerije, ki ste prodajali grafiki, ne vem, grafične mape, slike, dela slovenskih umetnikov, ki se jih ljudje, tudi študenti, kupovali. To so danes čist nepredstavljive stvari. Zdaj, to je verjetno vprašanje za milijon dolarjev, zakaj se vse to spremenilo, ampak ali vsem poskusil? Ne, jaz sem to povem za nižji honor. Prosim. V tistih časih so bile razmere zelo drugačne, bi rekel. Zanimanje za umetnost med ljudmi je bilo veliko. Mladinska knjiga je bila prva gospodarska organizacija v državi, ki je začela uradno prodajati umetnost. Tega
prej ni bilo in mi smo želeli kombinirati založništvo likovnih monografij in prodaje umetnosti. Tako da smo kombinirali stvari tako, da recimo umetnik, za katerega smo se odločili, da bomo napravili monografijo, je prispeval neko količino grafik, ker ga realno ni stalo nič. Mi smo to v naših galerijah prodajali in takrat je bilo zanimanje za umetnost res veliko. Mi smo imeli Ljubljanski grafični bienale, ki je najstarejši na svetu, sedanji strokovnjaki so ga uspeli uničiti. In takrat se je pač, bi rekel, grafika je bila, prodajna vrednost je bila približno enaka povprečni slovenski plači. Danes si tega ne morete zamisliti. Takrat so to kupovali ljudje, bile so akcije po časopisih, naši razgledi so imeli serijo grafik, Mladina je imela serijo grafik, ljudje, ki so odhajali v pokoj, so dobivali darila, slike, grafike. Danes seveda so lastniki firm, njih ne zanima umetnost, njih zanima dividenda in seveda tudi uprave, ki bi eventualno bile naklonjene, ker so mi kupovanju tega ne smejo delati. In seveda, da je danes standard zelo drugačen. Primerjalno je v mnogih ozirih nižji in seveda ljudje danes kupujejo bistveno manj knjig in bistveno manj umetnosti, kot so kupovali včasih, tako da ne samo likovnih monografij, tudi sicer knjig kupujejo manj. Zdaj, odgovor za $1 milijon bi bil, da ta milijon država da knjižnicam, da bi kupovali knjige in da denar galerijam, da kupuje sodobno umetnost. Tega pač ni, ne milijona, ne manj. Ampak tudi, ja, s temu se bomo še povrnili, vse to so vprašanje, ki vam jih namaravam zastaviti, od neprosvetljenih direktorjev podjetij, z redkimi izjemami verjetno, do izbiri knjižnic, katere knjige bi kupili. Zdaj me pa zanima v bistvu to, ker gledam na vizualno, tako tudi omenjate, to se mi zdi zelo simptomatično za današnji čas, ko ste potem šli na svoje in ko ste sprogo ustanovila to založbo East-West Operations, nek tak most med vzhodom in zahodom, ste v bistvu ugotovili, ko ste pripravili to monografijo Gabriela Stupice, da ljudje, ki bi vseh pravilih morali to knjigo kupiti, so si želeli, da bi jim bila podarjena. In tudi sam, mislim, da direktor Bienala Kržišnik vam je dal kar seznam ljudi, ki ne bi to dobili kot udar. Kaj točno se je zgodilo? To je bilo, če se namotam leta 1993, če sem se prav zapomnila, tam nekje na začetku, na pragu nove države, ko se je to nekako zasukalo. A je to povezano s standardom ali tudi mogoče z nekim stanjem duha, dojemanjem, ne vem, ne bi tako dobila tega No, ne, to, da nekateri ljudje želijo dobiti knjige podarjene, to nima kakšne posebne zveze standardov. In Zoran Kržišnik, ki ga omenjate, direktor Moderne galerije in direktor grafičnega centra, je pač imel nek način, bi rekel, lobiranja med ljudmi, ne, še posebej na tuj račun. No in nekaj podobnega je bilo tudi pri tem, ko smo izdali monografijo Stupica, kar pomeni, da sva jo mi dva z Barbaro ženo plačala iz lastnega žepa monografijo največjem, enem največjih, bi rekel, modernistov v Sloveniji, je šel Kržišnik moji Barbari in je rekel, lejte, dajte tole knjigo poklon, gospod Uruplu, ki je bil zunanji minister. Ki si ne more prvošči. In ne. Takrat je dupil, za kar je prosil, Barbara je v prisotnosti Urupla rekla, to si gospod Urupl lahko kupi sam. Točno. Ampak se pravim, je nek običaj, da ljudje, ki bi lahko bili sveta v zgled, pri kupovanju knjig to niso. Vse mi zdi normalno, da knjigo dobijo, kot da imajo založniki polne žebe denarje in samo tako, da je bo prišel nekdo prositi knjigo za stojno. Tako da se vam to jaz mislim, da standardom nima veliko veze, nekaj jo pa ima. Ker
ker kljub samo, če imaš ti doma neko lepo planinčevo sliko, si želiš imeti še monografijo, tako da, ko pridejo prijatelji na večerjo, se pohvališ le. Ja, da se povrhno v revščini zahvalijo takih ljudi, oziroma je pozimina, se srednji sloj izginja, ja, sej. Plačilno sposobni ljudje se hvalijo z mazičem drugim, dan se je verjelo v časopisu, da so lani prodali 276 srednje in nizko cenovnih avtomobilov manj kot lani, da pa se je dvignila prodaja mestnih terencov, ki stane 8000 in več za 25% v Sloveniji. Yeah. Ne? Se pravi, da mi imamo en zelo bogat sloj, ki se pa žal s knjigami ne postavlja. Ki se ne dokazuje, kot pač ima druge statusne simbole, yeah. To, tak, ki jih je lažo pejla koncesko, s knjigami bi moral pa vredno. Bi moral pa zelo veliko kupati. Ne, bi moral kremo domov priti, ampak se dobro stanovanja nima prostora ne za police, ne za leče. Ne? To je problem. Ko smo pri ljudeh z veliko kupno močjo, ena zgodba me je tudi navdušila in sicer to je bilo v letih debelih krav, to je že treba reči, povezano je pa s Telekomom in z darnim direktorjem Antonom Majzlom, katerem sem, Mobitel, se pravičujem, Mobitel, točno, ja. O katerem sem tudi sama slišala, da je kar veliko dušno bilo tisto, kar mi zdaj pravzaprav primakuje. Mislim, da se je tako šlo obrnilo. Povejte prosim, še tukaj prisotnim, kako je ne da bi trenil z očesom podprl vašo idejo za največjo knjižno donacijo v Sloveniji. To je šlo, to je bilo, mislim, ko ste bili predsednik društva Brana Značka. No, to je. Vse. Zelo lepa in pretresljiva zgodba v mojo vljena. Pred menoj je bil predsednik Brane Značke Tone Partlič. In takrat, to je bilo obdobje, ko so nekateri po osamosvojitvi imeli občutek, da je Zveza prijateljev mladine gojišče komunističnega podmladka, ki ga treba likvidirati. In je takrat in Zveza prijateljev mladine in Brana Značka sta doživljali zelo težke čase in takrat se je Tone strašno namučil svojo široko diplomacijo, da je Brano Značko napravil samostojno pravno osebo znotraj Zveze prijateljev mladine, kar je rahlo olajšalo življenje. Ne? No in Tone je takrat hodil okrog in je, to so zdaj govorimo še o tolarjih, prosil za 20, 50, mogoče 100 tisoč tolarjev za to, da se je vzdržvala pisarna. Po podjetjih? Branje značke, ja, po podjetjih seveda. Klasično, v bistvu. Ja, no in po podjetjih jaz rekel Tone, tole, no potem je Tone prišel k meni in me nagovoril, če bi jaz postal predsednik, jaz sem rekel, da želim biti izvoljen, da nočem biti postavljen in sem za volitve postavil dva pogoja, da se predsednik piše na P in da se voli po velikosti. No. Tako sem ostal predsednik. No in potem se jaz rekel, torej, to midva ne smiva prositi, midva morava prodajati. Morava se iti igre, kot se danes igrajo. Ne? No in potem je Tone bil v parlamentu. Se jaz rekel, Tone, gledaj, jaz ne moram priti do Majzla, da ga ti poklič, on je Tone je veljel v svoji pisarni, njegova pisarna je poklicala Majzla v pisarno in Majzla je čez trenutek bil na telefonu, midva se pa pila kavo maksimalno. In Tone pravi, gospod direktor, tukaj je novi predsednik Brane Značka, midva lahko prideva k vam. Majzla je rekel, tako je. Samo če hočete, ne, jaz rekel, ne, Tone, ne, ne moramo, tako je. In Tone me čudno gleda, se rekel, reč, duk te. In to ne prav prideva drug teden in Majzel je rekel pa prav drug teden. In ko konča pogovor, prav Tone, mislim, da se pa greš ti, ne? Prej si me prosil, zdaj pa takole. Ste kot Tone, midva morava zganjati neko mistiko. Midva nimava časa priteč takoj, da se bo ta direktor zmislil, ampak ima tudi druga dela.
Zdaj, ljudje so prišli k Majzu, je bil zelo ljubezniv. Tone in Majzle sta najprej govorila o ribolovu, ker sta oba ribiča. No in potem je Tone rekel, no, kolega Pregal je tu, ima nekaj teje. In jaz sem rekel, Majzle, gledajte, mi vam ponujamo vaš največji tržni segment. Mi imamo 150 tisoč petletnih fantov, ki telefonirajo na vaših telefonih. Vi morate skrbeti tudi za jezik. Ne? In Majzle je rekel, jedo prinese predračun. Jaz sem rekel, dve knjigi, 25 milijonov. In je rekel, prinese predračun. To ne te je skoraj kar zadela, se ga moram pobjedati. Kako je bilo to v evrih? Da si sploh ne predstavljali? Ne, to je v rangu 250 tisoč mark. Bilo takrat. To ne pa prosil po 50 pa po 100 evrih. Mislim, si lahko predstavljate, to ne je to šok. In najno veselje, ki je Majzo rekel, ja, prineste predrsul. In takrat se je začela serija knjig Zlata bravka, Zlati bralec. Ker brala značka ob koncu leta podeljuje dekletom in fantom, ki so brali ves čas v osnovne šole. Ne? In to se godi še do danes, s tem, da se je ta donacija zmanjšala, tako da vsako leto lahko kupimo eno knjigo. Telekom se bo do danes bral izdatno financira požara depor. Ampak ena knjiga je zelo bistveno več kot nobena knjiga. Ampak kot ekonomista, bi vas pa rada vprašala tudi o tem, v bistvu malo širše, no? Ta zgodba je res zelo filmska in zelo simpatična in daje misliti v bistvu, ja, o tem, koliko je še takih omikanih direktorjev dan danes, ki bi ne da bi z očesom trenil res tako razprl mošničak, ne? Ne vem, a je še kakšen, a ne? Po drugi strani pa zanima tudi, kako vi kot ekonomist in pisatelj, no? Ta rekla, ne, redka kombinacija, doživljate ta, ko bi rekla, konflikt med javnim in realnim sektorjem. To, da kultura vedno pričakuje, da bo dobila denar od podjetij, od gospodarstva, medtem, ko tam direktori pravijo, da ne, ne bo šlo tako, mi delamo, zakaj bi pa zdaj da vas financira. Kultura je pač skupek parazitov. Tako nekaj. Ja, ja, no. Jaz imam srečo, ker pač še vedno skušam nabrati pri denarju za bralno značko, da srečam tudi kakšnega direktorja, ki ne misli tako. Se mi pa seveda zdi ključno pri teh vprašanjih, kako se obnaša država. Ne, kako se obnaša država. In kot ekonomist, ne, izkušam svojimi teksti, recimo v dnevnem tisku, vzbujati slabo vest, ne, ker apropo parazitizma je tu neskončno, bi rekel, primerov, ki govorijo o drugačnem, oziroma da smo mi puščico parazitizma usmerili v napačni naslov, pa ne v napačno smer. Moja ljuba primerjava je tale. 1000 slovenskih ustvarjalcev dobi približno 800 tisoč evrov knjižničnega nadomestila na leto. Knjižnično nadomestilo je poplačilo avtorjem, katerih dela se brezplačno izposojajo v javnih knjižnicah. Polovica tega denarja gre direktno glede na izposoje, polovica se razdeli v obliki štipendij. In 800 tisoč evrov, kot veste, je malo manj, kot je želel letne plače en direktor Nove Ljubljanske banke, tiste banke, ki smo jo mi dokapitalizirali s 5 milijardami. Kdo je zdaj tukaj parazit? Trije direktori so državne firme. Industrija jekla na Jesenicah so si poleg plač ob zaključku razdelili 4 milijone bilančne nagrade. Kdo je zdaj tukaj parazit? Če jaz kot avtor napišem knjigo in če jo subvencionira javna agencija za knjigo. Javna agencija za knjigo subvencionira približno med 5 in 7% slovenske knjižne produkcije. Skratka, če jaz pridem med teh 5-7% in dobim honorar, ki ga javna agencija predpisuje, to je 365 evrov na avtorsko polo, moram napisati 70 avtorskih pol, avtorska pola je 30 tisoč znakov,
70 avtorskih polj na leto, da dosežejo povprečno slovensko plačo. Jaz ne morem vsako leto napisati romana, ne. Poleg tega, kot rečeno, je, če se prebijem med teh 5 in 7%, potem je pa še od 93 do 95 odstotkov avtorjev, ki se pogaja za svoj honorar in ta honorar je lahko tudi nič, a ne? Ali pa dobiš 50 svojih knjig za honorar. Ne? In takih, bi rekel, nespodobnih primerjav je neskončno in ta debata o parazitizmu je seveda, bi rekel, povsem zgrešena. Recimo še en primer, kdor ga je že slišal 87 krat, ne zide za tiste vsesa. Jaz sem doma iz Šentvida, ne? In jaz sem mislil, da bo Šentvid slavom zaradi mene. Pa so potem zgradili šentviški tunel na avtocesti in razlika med planirano in dejansko ceno šentviškega predora je enaka znesku, ki bi bil potreben za to, da 40 let 200 avtorjev dobiva rento 2000 evrov na mesec. To je pa vse v redu. A ne? In poslanci so mirno dvignili roko in seveda se svoj moja ideja, da bom slaven, ker zdaj bo slaven ta šentviški tunel. Kaj še na drugi tega? To bomo pa videli. To bomo pa videli. Omenili ste javno agencijo za knjigo, vi ste njen prvi direktor, prvi poč minister za knjigo. Tudi tam se je na vas zgrnil veliko problemov, kot temu rekla. Med enim, mislim, da malo zasledovala, mi se mi zdi, ste skoraj že obupali. Kaj s temi knjižnicami? Mislim, da tukaj lepo notor opišete, kako ste na enem srečanju Združenja slovenskih knjižnic dobil servirano, kako ste že napisali, dobil sem, kar mi je šlo. Ena knjižničarka, ki ste jim učitelj, da pač kupujejo milo rečeno obskurne knjige, plažo, lahkotno branje, kakorkoli že temu rečemo, je rekla črno na belem, da če pač tega ne bi nabavljala, da nihče ne bi hodil tja in da bi bile knjižnice kot muzeji. Kako točno ste se mislim, a je to res že izgubljena bitka? Ne, mislim. Nobena bitka ni izgubljena, oziroma bitka morda ja, ne, vojna ni izgubljena. V Sloveniji je 60 splošnih knjižnic, oziroma 250 izposojnih mest. In seveda, knjižnice so od leta 10 do danes zgubile pol denarja za nakupe. Je to približno 1,5 milijona evrov na leto. Tako da si lahko predstavljate, koliko denarja je to od leta 10 do danes. In seveda, koliko knjig je to, ki niso šle v knjižnice, koliko denarja založniki niso dobili in koliko honorarjev avtorji nismo dobili. Problem seveda je pravilnik, oziroma ali pa zakon, ne vem, po splošnih knjižnicah kot o javni službi. Tam noter so normativi in zdaj se ta pravilnik spreminja s tem, da knjižničari zelo strastno zagovarjajo svojo avtonomijo in govorijo o tem, koliko polic na kvadratni meter, pa koliko ljudi na tisoč knjig, pa kakšna ventilacija, pa kakšni računalniki. Ni pa besede o tem, kaj na knjižnice kupujejo. Beseda z založniki smo, založniki so, jaz znam, so v sporu s knjižničarji na to temo. In jaz pač mislim, da je to temo treba odpreti in rešiti. Ker ne samo, da je, to bo zdaj pokazala raziskava knjige in bralec, da je nakupovanje knjig pri nas v upadu je nakupovanje, je javno nakupovanje knjig. In če vi recimo v splošnih knjižnicah v 10 letih kupite za 15 milijonov manj knjig, to je četrt. Ne, to je pol slovenskega knjižnega obrata letnega. Ne. Potem imamo šolske knjižnice, kjer bi po normativu morali kupiti eno knjigo na šolarja na leto in se to izpolnjuje polovično,
kar pomeni, da že 550 tisoč knjig na leto ni kupljenih. In ta pravilnik velja od leta 2002, zdaj smo 2019, se pravi 17 krat 150 tisoč. In če vzamemo, da je, ne vem, poprečna cena otroške mladinske knjige 15 evrov, je to 2 milijona 350 krat 17, je to 30 milijonov že spet, ki niso šle v založništvo. In založništvo je ena redkih branž v Sloveniji, če ne edina, ki je v zadnjih 10 letih padla na polovico. In gospodarski minister, ki je radodaren do Magne, pa iz Skave, pa do Adrije, konc koncev, mu na kraj pameti ne pade, da bi podporil branžo, ki je na tleh. Ne? In je, in tako naprej. Iz mene je govoril jezni ekonomist, ampak te številke žal držijo, ne glede na to, kako sem jaz jezel. Ja, se zato tudi število zelo špije, pravzaprav padlo, ne? Ampak še vedno med tem, mislim, zdaj bom malo sramna, lahko da tudi to lastno skledo pljubam, ne vem. Ampak kaj pa porečete na te očitke, da preveč knjigi zide, preveč za nič knjigi zide? Ja, jaz se s tem strinjam. No, ker gledajte, že spet, če vzamem področje mladinske literature, na leto izide 1000 naslovov, pionirska na mestni knjižnici v Ljubljani pregleda vse te knjige in jih oceni. In polovica teh knjig ima oceno, da je zanač. In to seveda knjižnic ne motijo, ne kupujejo, kar se jim zdi. Ne. In jaz si pač predstavljam, ne, da če bi pisatelji bolje plačali, bi pisali manj, bi izhajalo manj knjig, bi knjižnice lahko kupovali več. Ne. In seveda, ključno bi bilo tudi tole, ne, založniki si postopno začenjajo prizadevati za to, da bi uredniki dobili licenco, uredniško licenco. Ne. Se pravi, ko bi nekaj viziter prišel v knjižnico ne vem kam in bi ponujal čudo nekih knjig, ki nabavlja knjige, moral samo vprašati, a imate vi licenco, oziroma ima vaša založba licenco, in če bi on rekel ne, bi ga lahko postavili pred vrata in bi s tem uredili, jaz mislim, 3/4 problema. Ker enostavno slabe, še več kot slabe za nič, knjige enostavno ne bi imele dostopa v knjižnice. Pri tej otroški literaturi imamo seveda ta problem, ne, da učiteljica, ki gre v pokoj, napiše slikanico. Stara mama, ko dobi vnuka, napiše slikanico. Če slučajno teta od župana v tej in te občini, ti župan kupi 5000 izvodov te slikance in jih razdeli po šoli brezplačno. Ne gre samo ilustrira. Naprimer. Pa ne gre samo za to, da gre ta denar v slabo smer, gre tudi za to, da poneumnemo otroke. In je, ne, pokojni Vlado Kavčič je dosti krat rekel v zvezi z nakupi v knjižnicah, da za svoj denar sami sebe ponavljamo. Smo že pri lepih citatih še enega vašega, bi citirala v spominu, upam, da mi je pravilno v spominu stal. In sicer ob padcu Berlinskega zidu, oziroma ob teh viharni 89, da ste dejali, oziroma potemno, ste dejali, da včasih so na vzhodu izhajale dobre knjige na slabem papirju, zdaj pa izhajajo slabe knjige na dobrem papirju. A bi to za današnji čas kaj priredili, kaj dodali, kako je zdaj s to kvaliteto papirja, da knjiga ne bo bilo? Ne, jaz bi rekel pač, da danes dobre in slabe knjige izhajajo na dobrem in slabem papirju. Vse imamo, ne? Vse imamo, ampak recimo spomnili ste me na to, ne? Ker mlada in že srednja generacija pri nas ne dela. Ne? V starih, no, v časih, recimo 70-80 leta, v Sloveniji ni bilo papirja. V Sloveniji ni bilo tiskarskih barv. Vse to je bil problem. A ne? In del mojih poslovnih poti, ko sem bil v mladinskih knjigah, je bil
da sem hodil v Rusijo prosjačiti za celulozo, ki smo jo dobavljali v Velče, Velče so naredili papir in smo ga dobili mi v Mladinsko knjigo za tisk knjig. Ne? Seveda, posli z Rusijo so itak nekaj posebnega. V Sloveniji je takrat bila neka organizacija Slovenija papir, v kateri so bili združeni vsi proizvajalci papirja in so se dogovarjali o delitvi trga, o cenah in vsem. In tam je bil nek gospod, ki je bil zadolžen za Rusijo in pogosto je vzel mene seboj kot predstavnega založnikov, ker sem bil lep in pameten in znal sem rusko. Ne? In samo sem nosil knjige, ki smo jih tiskali za Ruse. Ne? Mi smo tiskali recimo monografijo ob 200-letnici Bolšoja teatra in take stvari. Ne? In jaz sem vzel par teh knjig sabo in mesec potisnil birokratu, ki je odločal, od te knjige normalno niti videl, ne bi kaj šele dobil v Moskvi in smo rekli, eto, za takele knjige mi rabimo vaš papir. In nekoč, in seveda celuloza je bila takrat strateška surovina. In jaz se spominjam, sva nekoč se s tem kolegom iz Slovenije papirja dogovorila, da gremo v Moskvo. Zvečer se je šlo na vlak, ne, se je odpeljalo v Beograd, v Beogradu smo sedeli na avion in leteli v Moskvo. In jaz pridem na vlak, kolega me že čakal in bere časopis, ki sem ga jaz videl in tam je z velikimi črkami pisalo: Rusija prepovedala izvoz celuloze. Sva bila pa na poti tja in se je zdaj odravele, kaj sva mi bila tam. Ne? On je bil navihan in je rekel: Slavko, pravila so zato, da veljajo za druge. In mi bila sva imela, bi rekel, v kočkih v lepe papirčke zavite argumente, da so potem pravila veljala za druge. Ja, tudi sem spomnil na te razburljive zgodbe, tudi vi ste res nadzorovali celotno proizvodno rego knjig, če po grobo, obrtno rečem. Ena zgodba je še posebej razburljiva, kaj se ti mislim, da tam napisal monografija Jagode Bujič. Ko ste šli, ali sem bar pomešala, ne vem, ko ste šli, ko so na robe tiskali, ne, mislim, bilo je pač tako... Knjižni blok je bil na robe obrtno. Ja. Kako ste potem to rešili? Mislim, to je bilo pravzaprav vaš čas, nekaj niste rekel, kaj boste dobili iz tiskarne, to je bilo noro, naklade so bile ogromne, ne, mislim. V dobri veri smo predvidevali, da bomo dobili knjigo. Ne? Pa Jagode Bujič je bil pa ta problem, ne? Pa jaz likovna monografija je v bistvu strašno komplicirano delo. Treba posneti likovne objekte, treba je narediti reprodukcijo, vse mora biti vrhunsko, dizajner mora to narediti. Seveda živ umetnik, še posebej, če je ženska, ima tudi dodatnih zahtev. No in vendarle mi smo tak problem rešili in Gorenci, Gorenski tisk je tisto knjigo, ampak seveda mi smo imeli rok, ne vem, deseti v mesecu, zato ker smo 30-ga imeli napovedano promocijo v Dubrovniku, ne? In seveda 10-ga je tiskarna sporočila, da ne bo, da bo tle malo zamika, da smo rekli, da imamo še 20 dni časa. No, potem se je skazalo, da na predvečer mojega leta v Dubrovnik knjige še ni bilo. In smo se potem dogovorili, da jo bojo podpeljali na letališče iz Gorenjskega tiska do Brnika in Zlomar. In šofer je pa nesel paket knjig, ne paket za Litvo, ovojni papir. Jaz sem vsem želel videti to knjigo, odprem paket in vidim, da je knjiga Narobe zveza, knjižni blok je Narobe obrnjen. Promocija je zvečer, dopoldne letalo, kaj ste, Jagoda Bujič čaka v Dubrovniku, Ivo Pogorelič, tudi pa Mercat Berber in mož Jagode Bujič, ki je pa predsednik Svetovne banke. In jaz potem rečem jedan, bom jaz šel vsem v Dubrovnik in povem svojim v firmo in Gorencem, da je to popravljeno. Jaz priletim v Dubrovnik,
jagoda na mesto knjeni poleti v objem knjigo. Tako da jaz v tem času spem povedal, da je nekaj narobe, ne, vse je bila zelo otrožna. In potem gremo v Dubrovnik. Jaz v Dubrovniku na plažo, sem šel na telefon, sem telefonaril ves čas in so uspeli prav zvezane knjige spraviti v Rim in iz Rima je letalo zvečer preletelo v Dubrovnik in šofer, ki je šel na letališče, noben od nas se ni upal iti z njim, ker nismo vedeli, kaj bo. No in je prišel nazaj, so bile knjige v redu, promocija je bila super, ne, na Stradunu. Berber se je delal užaljenega, da je ta knjiga debelejša kot njegova. Pogorelič ni hotel igrati za noben denar. Bujčeva je hvalila direktorja založbe. Knjiga je bila tukaj in je bil večer zelo lep. Je pa seveda bil še nek detalj, ne, o katerem jaz tudi govorim. Takrat je Jugoslavija imela probleme s svojimi financami in je bila zelo odvisna od Svetovne banke. In v New Yorku je bil predstavnik Ljubljanske banke in gospod Slavko Lorbek, ki je ves čas pritiskal, da je že ta monografija Jagode Bujić gotova. In potem je rekel, ja, mi je mož Jagode Bujić kot predsednik banke, gospod Lutke, obljubil $5,000 subvencije, samo Jagodi tega ne smete povedati, to bo njegova osebna donacija za knjigo. Jaz sem potem po promociji smo šli v Jagodi, ima tam neke skale, se temu reče, neke fine stvari na obali. Sem se spoznal s tem gospodom Vutkejem in sem ga en čas tako vprašujoče gledal, njemu ni padlo na pamet, zakaj ga gledam. On je pozabil na teh $5,000 in jaz sem to očital potem predstavniki Ljubljanske banke. In gospod Lorbek je rekel, kolega Predel, vi nimate pojma, kakšne usluge je vse gospod Vutke naredil v Jugoslaviji. Jaz te že vedel sam, zakaj ne jaz to plačam. Ampak koliko je pa bilo to realno gledano, glede na strošek celotne tiska? 10% tiska. Aha, okay. Tiska. Samo tiska, ne še izdelava. Prevod, dizajn, ne, dizajn je bilo Matjaž in Potnik, perfektno. To je bilo lepo, ja. No in takih dogodiščih je bilo predvsem. Do zadnjega trenutka nismo vedeli, knjiga bo ali ne bo. Da ne omenjamo teh, ko bi rekla, da ne omenjamo dejstva, da ste v bistvu delali z ljudmi, ki so, kako ne zdaj rečem, da bo to kot dve spadalo, ja, egocentriki, umetniki. A ste imeli, da, mislim, vse ste zelo zanesljivo opisujete, več kot tudi med vrsticami kaj razbrati, ampak to najverjetneje, kako bi rekla, bi si vse zaslužil, pa še ne verificiran staž. Iz vaših ust v državnem česa. Med vrsticami je tukaj precej nabasane osebine. Ne? Sej. Kolega Merc ne, ampak vsi ostali pisatelji smo geni, slikarji so pa trojni geni. In jaz se ne čudim, da je Mondadori, velika založba, delala monografije samo o teh slikarjih. Vse je problem. Pri nekaterih slikarjih je črta, ki jo potegne, je nacionalna vrednota, ne? In potem delati zbor, kaj se bo objavilo, kaj ne bo objavljeno, kaj bo velika reprodukcija. Pa UL jih ima več kot jaz, ne? Pa zakaj bom odbarvne, jaz imam pa tukaj črno reprodukcijo. No, pa to je bilo zelo lepo, ne? Jaz sem imel vred vse po vrsti, še posebej njihovo delo. In nekaj ljudi je bilo pa prav svetlih ljudi, teh slikarjev, recimo in tak. Tako bom šel v bratstvo med narodi, je bil Ivan Lackovič na Juc. Neverjetno, lep. Po duši
šlo potem Jože pisnika, še jajem šlo. Tistih z druge strani, pa ne bom omenjal, ker bi se tehnica preveč nagnila tja. Ne, se pravim, da ste zelo, zelo razumevajoče popisujete tudi tisti, ki sem nekako razbrala, da je šlo res za težko kategornike, še zdaleč niso prikazani kot neki posebni primer. To se mi zdi lepo od vas. No, njihov problem je tudi ta, ne, da večina njih si je predstavljala, da je to nacionalna naloga, da naredimo njihovo monografijo. To ni njihov problem, da bi oni kaj prispevali po kvarcu. To je dolžnost te države. Jaz sem pač bil prepričan, da mogoče države, ja, ne pa mene vsega. No, ampak vse se vsaj kdaj kakšen skršno sliko odkupil. Kako pa je bilo recimo s knjigami, verjamem, da ste tudi kakšne pač se šteli za poseben uspeh, za nek dosežek in verjetno ste jih tudi hranili, ne vem. Pred kratkim sem govorila s Tino Mahkoto, hčerko direktorja Delove tiskarne, ki je bil vaš najboljši konkurent. Ante Mahkota in njen oče pa je hranil vse kot neke vrste obvezni izvod je imel doma, ne? A ste imeli bi tudi podobno navado in kam človek vse te knjige da? Delo ni bilo naša konkurenca. Kaj to pomeni? Nismo bili daleč nad njimi. No, oni so tiskali časopise in zelo malo knjig. Zelo skromno povem, da Mladinska knjiga potiskana ni imela konkurence ne v Sloveniji, ne v Jugoslaviji. Ne, pa kje nekje to napišete, zato? Vse se ne bih jaz sicer. Ne, jaz o delu govorim v toliko, nekaj, ko je prišel Gorbačov v Slovenijo, mi smo izdali prvo knjigo, Gorbačov, ki je šla izven Sovjetske zveze. In ko je prišel sem, je bila ideja, da se Gorbačov to da v ustno vezano knjigo. In potem je bila debata, kdo naj mu to darilo da. In seveda mi smo bili velik tiskar za Rusijo in z našo pomočjo so tudi ostali nekaj tiskar, bistveno manj tudi delo, bistveno manj. In je takrat sem slišal ga huda debata o tem, kdo naj to knjigo da, ker je seveda delo je bilo pa političen. Dnevni časopis z neko veliko resno težo in tako naprej. Oni so imeli idejo tudi, da bi mu dal mogoče kaj drugega, ne ravno knjigo, da se knjigo pa ta Rusijo dovolj. No in potem je takrat je bil predsednik partije, ne Kučan, presegel rekel, knjigo ne mu da tisti, ki je naredil. Ne, in delo ni bilo pretirano veselo, ampak proti temu dejstvu ni imelo proti argumenta. Zdaj, seveda Mladinska knjiga, veste, če si predstavljate tiskarno, tiskarno Mladinska knjiga je imela kapaciteto 3 milijone knjig na mesec. In zdaj je seveda, nisem imel nobenega, v vseh mogočih jezikih. In jaz nisem imel nobenega posebnega veselja s temi knjigami doma. Veliko problemov je imelo sodišče s tem, ker je bilo treba dati ti knjige, ki so bile tiskane v tujih jezikih, v neki spodobni količini, na 16 podobnih spodob. Nuk se tega otresil, so rekli sodišče naj gleda, da ne je bilo kaj proti državnega. In so potem iz sodišča nas nekoč prosil, če bi dal manj manj. In iskreno povedal, ne vem, kaj se je godilo z vsemi temi obveznimi izvodi, ker enciklopedija živali v holandščini preveč slovencov ne zanima. Ja, ne bi se odbiral. Tudi doma imamo toliko knjig, da se bo v hiše, ko to nila v zemlja, ne. Ne, nisem jaz delal tega tako. Ne, se, v bistvu,
To modro zanima vprašanje, kakšen je vaš odnos do knjig, glede na to, da ste celo življenje jih v potu svojega obraza proizvajali, mislim, na delovnem mestu, ne, s pisateljevanjem. Je to za vas še nek objekt z nekaj mistike, nek fetiš, nekaj, ali je to nekaj, kar pač res brez predsodkov vzamete v roke, počrtujete, kot jaz, ki sem nemarna, za pogibati od šesta, dajte na odkresca, salame. Ne, to ne, ne, ampak knjiga zame je, vsaka nova knjiga, jo imam strašno rad, ne, jo pogledam z ljubeznijo in se jo strašno veselim, ne glede na to, da, da jih je bilo že 50. Ne. Tudi knjige kolegov so mi zelo ljube, ne, in apeliram na vse prisotne, da mi jih še naprej lahko podarjali. Ker je bral sem recimo Slepe miši, ne, kolege Merca v zadnjem prehodnem obdobju, potem sem bral Igorja Karloško sodišče, ki je strašno knjigo. Potem kup teh mladinskih knjig, to itak, ne, še posebej kar, da se kakšne učiteljice razburijo, ali je to za pogledati. No, jaz sem, jaz sem pred 45 leti napisal priročnik za klatenje. Doslej je bil 4-krat podatisne in noter je njega zgodbica, da s tovom ni bil požar. In gre o tem, kako je mulček stric usune cigarete z mize in potem v neki celi to kadi, čeprav bruha kača vse, ampak bom je s to do konca. Ne. Dva prijatelja sta huda, ker ni dal tudi njima zakaliti in ga polijeda z vodo, kot češ, aha, sem mislila, da je požar, pa sem mogla gasiti. Ne. No in to zgodbico mojo so objavili v učbeniku za 5. razred osnovne šole, zdaj lani, ne, kdaj. In sem potem nenadal, ne. Ne, da bi vprašali. Ne, se to je avtomatizem. To ne vprašajo, to je avtorska, pošljajo sporočilo na avtorski agenciji, avtorska agencija ti sporoči, da si zaslužil 20 evrov, ne. No, ampak založnik je dobil pismo, ki so ga podpisali direktorca Onkološkega inštituta, direktorca Inštituta za javno zdravje in direktor bolnišnice Golnik, ki so rekli, da se obračajo na ministrstvo za šolstvo na pobudo zaskrbljenih staršev, da jaz propagiram kajenje. Jaz nisem nikoli v življenju, nikoli v življenju, ker na kraj pameti mi ni padlo, da bi to propagiral in se mi zdi, da vsak srednje razume. Če si pa zelo pametni, je pa mogoče dobro vem. Srednje razume človek vidi. Da to ni reklama za kajenje in se mi zdi, da se danes nekako pojavlja neko ozračje, neke histerije zaskrbljenih staršev in ena moja kolegica je tako lepo rekla, je spremenila pavčko stavek, če ne bomo brali, nas bo obralo. Ona pravi, če bomo brali, nas bo obralo. Ker je recimo en strašno duhovic, zelo ljušna, zabavna knjiga Janje Vidmar, Elvis Škorc in še ne vem to, še ene, dve besedi naprej, piše o nekem 14-letniku, ki, se upravičujem zaradi pornografije, sanja o bujnih joških svoje sosede. In je 12 učiteljic z Gorenjske reklo, da ne bojo dovolili, da v projektu Rastem s knjigo njihove šole dobijo to knjigo. In jaz sem se rekel, ja, mogoče, ne, gospe seveda ne sadjajo joških, še posebej neko so stare 14 let, da kakšen fant pa mogoče to počne. In še posebej je to tako, mislim, duhovito, ključno napisano in se zdaj nenadoma se vsi razumejo na vse, še posebej na mladinsko literaturo in bi
bilo tu treba nabiti red. Kaj pa red v DSP? Zdaj pa ne moram im tega, že drugi ste omenili, gospoda Merca. Oba sta, vi ste zdajšnji predsednik in zdaj spet eno tako lokativno, mogoče malo stranno vprašanje, ampak takrat so v bistvu bili na dnevnem redu, ko ste bili vi zdaj lahko 2-4, če sem motal, ali pa še? Jaz sem 2-7-2-9. Aha, ok. So bile na dnevnem redu iste stvari. Upravljanje z nepremičnino v Ljubljani, v Tomšičevi, Bled, potem ta Sveti križ. Beli križ, ja, pa kaj še, Ljubljanski gaj, to je druga, to ni več, ne več, ampak... Kroč. In potem tudi tukaj malo, tako se mi zdi, defenzivno vključate, nismo se mogli zmeniti, sami smo se počnali težkodali po nekak, ja. A bi se zdaj kako drugače lotila, ne vem, prej sem za enim ušesom prišlo do mene tudi, da sta malo razpravljala o delovanju društva. A kaj svetujete, ne vem, sta mu oporo, kako ne vem, mislim. Bog hvala, da bi svetlo. Vsakič, ko prijoka, meni mu ne stavim levo ali desno ramo in potem ga dolažem, da bo bolje. No, seveda, v društvu pisateljev je več problemov z nami samimi. Kot sem že prej omenil, razen predsednika je v društvu 329 genijev, ki vsi vedo vse, še posebej tisto, s čemer niso imeli nikoli v življenju opravka. Ne. In nepremičnine so nekaj takega. Ne. Nepremičnina je zelo konkretna stvar, in ne prenese sanjanja o tem. Ne? In mi smo imeli, denimo, v Belem križu neko agencijo, ki je skrbila za Beli križ, to je počitniški dom s 13 sobami in enim straniščem in enim tušem. In smo mi od te agencije na mesec dobili 1000 evrov. Plus, oni so vzdrževali vse, kar je bilo poškod, ne, na kar so moram žal reči, ne. Nekatere kolegice ugotovile, da prepocen to oddajamo, ne. Da eni je en prijatelj povedal, da nekdo oddaja stanovanje v Kopru za 3000 evrov na mesec, kako lahko potem mi hišo s 13 sobami oddajamo za 1000 evrov na mesec. Ne, in potem ko smo ji rekli, če bi ta njen prijatelj eventualno prišel in najel to hišo za 3000 evrov na mesec, se je izkazalo, da zdaj nima časa se s tem ukvarjati, pa potem je imela veliko zdravstvene težave, tako da je to potem padlo na predsednika. No, hočem to reči, zelo težko je, kjer 330 ljudi, ki nimajo nobene odgovornosti, odloča o resnih stvarih. Ne? Ker ti moraš sprejeti sklep in ko za nečem stojiš, moraš to speljati. Najlažje je pa sedeti v dvorani pa zabavljati čez tiste, ki nekaj počnejo. No, jaz se zdaj pred pričami privizujem predsedniku. Jaz sem prepričan, da bom to uredil. Še posebej zato, ker ima kot ravnatelj izkušnje z malimi otroci. Mi je zdaj v pokoju in v to minulo znanje lahko uporabljam. Seveda, ker je, no, tudi tu velja to, kar je rekel že veliki filozof Murphy, ne. Družba in posameznik se začnejo obnašati racionalno, potem ko so vse druge možnosti izčrpane. In jaz mislim, da smo že zelo blizu tega. Tudi tukaj. To nekaj pa, ja. Se ne vem, jaz sem na začetku, ko smo se pogovarjali, sem razmišljala tudi, da bi mogoče kaj prebrala, ampak mogoče tudi to prepustimo bralcem, ki lahko knjigo tudi kupijo.
Mislim, da ste dobili več kot dovolj dobro predstavo o tem, kaj dobite tukaj noter. In mogoče lahko kar predam besedo za vprašanje publiki. Mogoče kaj iznesu ali konkurence, delove tiskanje, pa kaj ta zgodovin, takoj, skratka, avtori vaš. Si povedal že vse, ne? Večkrat, tudi napisali ste, ampak ne vem, lahko se pa greva še, mogoče bi pa vse to prebrala, to mi je bilo ključno. Velikrat, večkrat ste že povedali, no, tukaj je, da vam je najbolj, da vam je zelo ljubo hoditi po šolah in se pogovarjati z bralci. In bom prebrala ta vprašanje, za katerega sem najprej celo jaz dobila in tako noro, da to bom zastavila. Boste zdaj bili, zakaj ne. Zabavnih pogovorov in dogodivščini po šolah se mi je z leti seveda nabralo zelo veliko. Najlepše mi je vedno bilo, ko so me dekleta in fanti sprejeli za sebi primernega sogovornika in ne kot nekoga, ki bi jih navdajal z držanjem strahom. Potem so vedno po svoje pričala tudi njihova vprašanja, ob katerih sem se seveda moral znajti na licu mesta. Denimo. Pisatelj, kje, kdaj in zakaj si se rodil? Pisatelj, imaš kaj bratov? Kako jim je ime? Pa sem odgovoril. Starejši brat je resen, profesor Miran, ime mu je Mirko. Mlajši brat je vesel, športnik, živahen, ime mu je Živko. Jaz pišem knjige in sem slaven, ime mi je Slavko. Pisatelj, v tvojih zgodbah vedno nastopajo fantje. A so ti fantje bolj pri srcu kot dekleta? Ja, fantje so mi pri srcu, dekleta imam pa v srcu. Pisatelj, odkud sa ta tvoja domišlija? Kje jo dobiš? Kadar mi je zmanjka, grem v trgovino in mi kupim kilogram ali dva. V katero trgovino? Ne povem, saj bi jo šla ti kupit tja in bi je zmanjkalo za me. Pisatelj, kako dolgo pišeš eno knjigo? Dokler ni napisana. Pisatelj, kakšne knjige najraje pišeš? Najraje pišem tiste knjige, ki še niso napisane. Bravo. Bravo.